Kula 9, 1 sekunda. Potem je bil vse ostali, bili pri seniori, ki so pisali 1,2, 1 sekunda. Potem oni so dihitni. Vsi so vedeli, kaj se dogaja, in vsi so vedeli, kaj bo treba. Pravi, stopko moram stisniti. Aha, rekel je nežno, mehko. Res poskušaj, da čim bolj mehko vrte, čim manj. Tudi, nimo prvo uvire, da se poskušate že nazaj vrniti. Ne da gledate predaleč, aha, zdaj gremo pa nazaj. Pogled je tisti, ki odloča, ker kamor gledate, tja bo se avto usmeril. Čim bolj nežno, čim manj, čim bolj naravno, kar se nada. Nežno, nežno. Čim preveč po tem levo desno ima avto težave. Pravilno je odval, da se mi je.